Pozdravljene, drage besedoljubke in drugi poleg sedeči. Dobrodošli znova v Besedi tedna. Od našega zadnjega snidanja se zmešnjava na slovenskem političnem parketu nič kaj ne umirja. Če je kdo mislil, da bo naš aktualni premier prinesel tako želeno stabilnost in mir v slovensko politiko, kaže, da se je uštel. Naš Robert očitno ne bo ta golob miru, ampak bolj nekakšen slonček v trgovini s porcelanom. Zdi se, da bo prevladujoči značaj v njegovem stilu vladanja zmeda, kolobocija, v tem primeru in recimo kar golobocija, naša nova beseda tedna. Ko akutni družbeni problem rešuješ tako, da tvoja rešitev ne zapre, temveč odpre še vsaj dva nova problema. Ko namesto, da bi nam pokazal, kako treš trde orehe v zdravstvu, raje objemaš vitki Gaber v Vatikanu. Ko tudi sam greš zvečer na ulico protestirati in zahtevati rešitve, ki bi jih moral sprejeti dopoldne v svojem kabinetu. Golobocija. Zmešnjava z golobovim podpisom. Kot posebno podpomenko omenimo golobiranje. Gre za lobiranje v duhu golobocije. Izraz lobiranje poznamo, prihaja iz nogometa. Lobiranje ali krajše lobanje, ko z visoko žogo v loku preskočiš igro in hitreje prideš do gola. Preneseno na politični teren, lobiranje je vplivanje na odločevalski proces, ko v visokem loku preskočiš dolgotrajne zakonske procedure in tako hitreje prideš do dobičkonosnega cilja. Ko denimo v zadnjem hipu izsiliš povečanje vpisnih mest na študijskih programih psihologije in radiologije, ne da bi zares pojasnil, čemu je to nujno, potem sumimo na golobiranje. V golobiranju štejemo tudi lobiranje za stvar, ki je že dogovorjena. Do neke mere v golobiranju sodi tudi to, da si za svojo spremljevalko izbereš nekdanjo lobistko, ki pa je zdaj menda samo še spletna vplivnica. Ja, vsak premier se odloči za svoj stil. In ti različni stili v našem jeziku puščajo nove besede. Vsi danes vemo, kaj pomeni postaviti se pahorjansko. Vsi vemo, kaj pomeni janšizem. Čas pa bo pokazal, ali se bomo našega Roberta spominjali po trenutno aktualni golobociji, ki je bila tokrat naša beseda tedna. Eja, ti si že subscriber. Ja, valjda. Kdo pa še ni? Jele ga. Ja pa kaj čakaš, človek? Zresni se vendar!